Miss Utala. Падаме за порето грамма. От убийство набивам рекорд. Thank you.
Zdaj sem šel lanč, tako je še sem imel. Zavij. Zdaj moraš bremza zavij pred. Jump čez pravo, linija mimo, to moraš vse vedeti. O, no, to boks je, to se še bo. O, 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 o. Ne, ne. Nekje grem po česu. Tam, kjer se sploh ne daj počeš. Ej, lezi. Žem čez travo, linijo tu mimo. Moraš to reči, moraš to reči. Lanče, veš. Sila, šššš, mimo planice, ne, ali zdaj jump od znotraj. Uf, ne zadaneš linije in gre vse v kurac.